Moja naloga je v resnici precej zahtevna. Kot so prej že z gospodom ugotavljala, tema nikakor ni lahka. Ni takšna, da bi lahko v njej, da bi ponudil kakšen enoznačen odgovor, da bi so stvar zapakirali v kakšne preproste obrazce in dokončno odgovorili, kakšen je Nietzschejev odnos do pojmov, ki smo jih navedli v naslovu predavanja, ampak se najbrž tudi niste tukaj zato, da bi take odgovore slišali. Verjamem v to, da ste prišli sem zato, da bi skupaj z mano ali pa ob Nietzscheju, sej Nietzsche je tisti, s katerim se nameravam ukvarjati in ki bi mu rad dal besedo, da ste prišli zato, da se boste s temi idejami ukvarjali še sami. Veseli me tudi, ker vidim kar nekaj znanih obrazov med publiko in nekaj od teh ljudi, ki je danes tukaj, je v resnici tudi veliko prispevalo k temu, o čemer nameravam danes govoriti. Če se navežem še na idejo, ki mi je tudi zelo všeč, idejo, da gre za predavanje mladih. Mladost seveda tukaj ne razumem kot recimo opis kakšne biološke danosti ali pa kaj takega, ampak je mlad vsak človek, ki razmišlja in ki ohranja odprtega duha. Sam imam srečo, da se z mladimi srečujem tudi v svojem poklicnem življenju in mladi so mi velikokrat v mojih vsakdanjih razmišljanjih najboljši sogovorci. In ideja o Nietzscheju se je v resnici porodila iz serije takšnih srečanj, ki so bila zelo intenzivna. Branje Nietzscheja smo se lotevali v eni skupini gimnazijcev in ob tem vedno znova načenjali temo, kakšen je odnos ne samo Nietzscheja do politike, ampak tudi filozofije ali pa filozofa do vprašanj politike. Se pravi, če trdim, da me zanima filozofija, kakšen je moj odnos do političnega. S tem seveda ne razumem zgolj nekakšnega tega vsakodnevnega kavarniškega ukvarjanja s politiko, ko ljudje kramljamo o tem, kaj je ta ali oni politik naredil v parlamentu ali pa v kakšnem podobnem prostoru, ampak politično razumem kot javni prostor, kjer se ljudje ukvarjamo zadevami skupnosti. Se pravi, zdaj že lahko parafraziram to začetno vprašanje, kakšen je filozofov odnos do zadev, ki se tičejo skupnosti. In Nietzsche je vsekakor izziv, ker se zdi zelo individualističen mislec. Skratka, zdi se, da se ukvarja predvsem s tem posameznikom. No, moj namen danes je pa ta, da pokažem, da je Nietzsche v resnici eden od najbolj prepričljivih mislecov ideje komunizma, se pravi ideje, ki za svoj cilj ali pa za svoj temeljni premislek jemlje predpostavko, da lahko ljudje ustvarjamo kot družbena bitja prostore in skupnosti egalitarnosti, se pravi enakosti, skupnosti, ki ne temeljijo na izkoriščanju in medsebojni tekmovalnosti, ampak temeljijo na medsebojnem sodelovanju, spoštovanju razlike in pa ustvarjalnosti, duhu ustvarjalnosti. To je eden ključnih Nietzschejevih konceptov. Kot pa se spodobi za vsak govor o Nietzscheju in kot sem že rekel, o tem bo tekla beseda zdaj, je, da začnemo na nek bolj pesimističen način. Skratka, začeli bomo z nekim pesimizmom, zato da nas bo ta lahko pripeljal do neke bolj optimistične različice ali pa nekega uvida, ki je v osnovi optimističen. Zakaj? Upam, da bo postalo jasno v nadaljevanju. Skratka, v naslovu ste lahko prebrali, da bomo govorili o enem
ključnih ničevih konceptov, in to je koncept nihilizma. Niče nihilizem razume vsaj na dva načina. Enega bi lahko opisal kot negativni pomen nihilizma. Se pravi, nihilizem je za Ničeja nek pojav v kulturi, ni posameznikov ali pa psihološka lastnost. In to je tudi zelo pomembno, ker danes se, ko se govori o družbenih problemih, se pogosto psihologizira, se išče vzroke za družbene probleme v posameznikih. Ta ali oni posameznik ima določene lastnosti, zato družba deluje na določen način. Ne, čist en tak zelo vsakdani primer, zakaj danes lahko govorimo o krizi družbe ali pa kulture, zato ker so nekateri ljudje pohlepni ali pa nimajo moralnih načel ali pa kaj podobnega. Skratka, vzroke za družbene pojave se išče v posameznikih, v njihovih osebnostih in podobno. Nietzsche je tukaj eden tistih, ki radikalno prelomi z vsakim poskusom psihologiziranja. Išče skratka način, kako misliti človeka kot bitje neke kulture, neke skupnosti. In kot takšen se vede, kot sam reče, simptomatolog. Mal taka čudna beseda, ampak zelo natančno piše, zakaj Nietzscheju gre. Išče simptome v družbi. Simptomi so pa načini, so znaki, prek katerih lahko ugotavljamo, kaj, v kateri smeri se giblje naša družba, kaj se dogaja z našo družbo, še zlasti takrat, ko ugotavljamo, da je svetom, v katerem živimo, nekaj narobe. In rekel sem, da bomo začeli s pesimizmom in v tem, zdaj bi rad ta pesimizem stopnjeval. Nietzsche je prepričan, da živimo v svetu, ki v nekem smislu razpada, ki je v nekem smislu na poti v katastrofo, in mi sami v vsakdanjem življenju tega bolj ko ne prepoznavamo, ali pa vsaj ne prepoznavamo neposredno vzrokov tega. Nihilizem je za Nietzscheja najprej način, kako človek, zdaj bom uporabil njegov izraz, pomanjšuje človeka, kako razvrednoti to, kar je bistveno človeškega. Nihilizem je stanje kulture, v katerem smo ljudje ujeti v nekaj, čemu Nietzsche reče celo prekletstvo sodobnega človeka. Ne? Zdaj, če berete Nietzsche, veste, da ima včasih tudi zelo take vehementne, mogoče navide so take bombastične izjave, izraze, ki poskušajo stvariti nek močan vtis na bralca. Ampak z nekim namenom, prepričan je namreč, da je del nihilizma, del kulture, ki je na poti k nazadovanju, ne napredku, kot smo pogosto prepričani, ta, da smo v bistvu zaspali, da v bistvu nas nič več ne prebudi, nas ne gane. In njegov slog filozofiranja je namenjen temu, da ljudi prebudi, da nas gane, da v nas vzbudi nek občutek, zaradi katerega nas vrže iz tira. Upam, da bom nekaj tega duha uspel vsaj delček zajeti tudi v tem nastopu. In reče, ne, govori o tem, da smo danes v bistvu v kulturi, ki je navidezno polna, če uporabimo sodobni izraz, pozitivne energije, srečnih ljudi, zadovoljnih in tako naprej, ampak hrbtna stran tega je pa v bistvu nek tih obup, neko stanje brez upa, nek občutek, ki ga mogoče ne znamo čist vedno izraziti, pa je ga je mogoče prepoznati v nekaterih simptomih, v katerih ali dogodkih, o katerih bo malo kasneje tudi odgovoril. In reče tole: danes ne vidimo ničesar, kar hoče postati večje. Slutimo, da gre vedno bolj navzdol in navzdol tanjše, dobrodušnejše, pametnejše, prijetnejše, povprečnejše, ravnodušnejše. Nietzsche celo govori o izgubi neke vere, pravi, da ne verjamemo več od človeka, da smo v bistvu hodimo po svetu tako kot zombi in ne verjamemo več, da smo sploh zmožni za kakšno dejanje, ki lahko kaj spremeni. In v tem vidi nek problem. Preveč smo zadovoljni, preveč smo pomireni, preveč imamo občutek, da moramo biti ves čas prijazni, da ne smemo ničesar zares povedati, tako kot recimo mislimo, da ne smemo biti izstopajoči in podobno. In
to slika z neko podobo v svojem delu, tako je govoril Zaratustra, kjer govori o zadnjem človeku in pravi: pride čas, ko človek ne bo rodil nobene zvezde več, gorje. Pride čas najbolj zaničevanja vrednega človeka, ki se sam ne more več zaničevati. Glejte, kažem vam zadnjega človeka. Kaj je ljubezen, kaj je stvaritev, kaj je hrepenenje, kaj je zvezda? Tako sprašuje zadnji človek in mežika. Zemlja potem postane majhna in po njej skače zadnji človek, ki vse dela majhno. Zdaj, teh citatov iz Nietzscheja ne bo prav veliko, vam obljubim. Ampak to, kar lahko iz tega izpeljemo, je ideja nečesa, kar je za nas zelo pomembno. Zakaj? Če je ideja človeka, ki ga lahko mislimo v skladu ne samo z Nietzschejevo filozofijo, ampak tudi s projektom recimo humanizma, renesanse, razsvetljenstva, potem je to ideja, da je človek bitje, ki je zmožno ustvarjanja svojega lastnega bistva. Nihče drug ne more določati našega bistva. In v bistvu tudi sami ne moremo določati sami sebe. Mi smo nedokončana bitja, mi smo v temu procesu ustvarjanja. In zadnji človek pri Nietzscheju je človek, ki je glede tega popustil, ki misli, da je sam že vrh civilizacije, ki je v svoji povprečnosti, pogreznjenosti v obdobje sebičnosti, iskanju svojih lastnih drobnih interesov, vidi neko vrlino. To je Nietzsche prepoznaval kot eno od bistvenih potez naše kulture in tukaj je tudi vir njegovega pesimizma. Nekaj podobnega reče, če se spomnite v filmu Matrica, agent Smith, ko pogleda skozi okno in reče: poglejte ljudi, ki hodijo tle dol po ulici, vsak se nekako peha za to, da bo odrezal svoj kos pogače v tej tekmi za blago, za dobrine, pravi, in hkrati je sebe doživlja kot najvišji dosežek in se obrne agent Smith stran z gnusom. In v tem je nekaj ničejanski. Nietzscheja skrbi to, da smo, ne samo, da je to del naše kulture, ampak da smo s tem zelo zadovoljni, da smo s tem pomirjeni, da v tem vidimo nekakšen napredek. Skratka, ta izguba vere v človeka, ne, a smo še sposobni verjeti drug v drugega, recimo medsebojne odnose, ali medsebojne odnose sploh še obstajajo, a ni v vsakdanjem življenju bolj ko ne človek nemočna priča temu, kako ves čas razpadajo odnosi, možnost odnosov, kako se v medsebojno komunikacijo vedno bolj naseljuje nekaj, kar človek privzema iz oglasov, iz načinov, ki poskušajo ljudi medsebojne odnose spreminjati zlasti v blago in podobno. Seveda, tukaj bi mi lahko tako nekdo odgovarjal, bi rekel, ampak se Nietzsche o tem ne govori in podobno. In mene v bistvu v tem trenutku niti ne zanima jo razmišljanje v smislu, kaj je Nietzsche zares rekel. Mene zanima srečanje z Nietzschejem in to, kaj lahko iz njegovih konceptov izpeljem. Skratka, zadnji človek je tisti, ki govori o vzvišenih stvarih, kot so ljubezen, prijateljstvo, upanje, lepota in se pri tem obnaša, kot da so to najbolj trivialne stvari. Govori o njih mimo grede, se nikoli zares ne posveti ničemor, ampak je to še eden od dogodkov, še eden od tistih kar nekaj, ki jih poznamo vsak dan v življenju, recimo tudi ob tako trivialnih situacijah, ko greste iz kina in ljudje diskutirajo v smislu, film mi ni bil preveč všeč, ker kaj pa vem, ne, ni bil, nekaj ni bilo, kaj pa vem kaj, ne. In ljudje v bistvu o zelo pomembnih temah razmišljamo na precej preproste načine, na precej trivialne načine v smislu, mi je všeč ali pa mi ni všeč, kot da je ves svet narejen za to, da nas nekako, da zadovolji naše preference in je v skladu z našim okusom. Ja, zadnji človek je po Nietzscheju tisti, ki je potopljen, zlasti potopljen v neko obdobje, ki kima in ni več
nima več te zmožnosti razlikovanja med tistim, kar je vredno potrditve in tisto, kar bi moralo, kar bi morali zavrniti. Tisti, ki ste seznanjeni z Nietzscheovo filozofijo, veste, da ko Nietzsche kritizira našo kulturo, vidi v kot enega od vzrokov, zakaj je po njegovem mnenju kultura vredna kritike, tudi to, da smo preveč disciplinirani, ubogljivi, krotki. In zadnji človek je zlasti ta, ki je podrejen tem medsebojnim odnosom, kjer se gre za dominacijo in za poskus pokazati, kdo ima bolj prav ali pa kdo bolj pameten in podobno. In v tem smislu, če je nihilizem izraz ali pa triumf tega zadnjega človeka, Nietzsche ni nihilist, ampak je upornik zoper to. Poskuša misliti tip človeka, ki ustvarja odnose, ki niso podrejeni tej logiki, ampak se dogajajo v nekem drugem prostoru in poteka na nek drugačen način. In ideja komunizma, o kateri bom v nadaljevanju govoril, je že poskus razmišljanja o tem novem tipu človeka, o tem novem tipu medsebojnih odnosov. Nietzsche ponekod govori o nadčloveku, druge govori o Zaratustri, Dionizu, ampak posod ustvarja slutnjo, da mu gre za mišljenje tega, kaj človek zmore, kaj zmore doseči v življenju, ne pa kar je domnevno že dosegal in se in je s tem neskončno potem išče potrditev svoje lastne pomembnosti. Zdaj, če naredimo en kratek ekskurs v sedanjost, potem imamo mnogo razlogov, da razmišljamo o nihilizmu in pojavu le tega v svetu okrog nas. Nekaj od teh indicev sem že omenil, zadošča pa že tudi v pogled v delovanje naših skupnosti in kako se ljudje recimo odzivamo ali pa vsaj nekateri med nami odzivajo na aktualne dogodke, ki pomembno vplivajo na naše vsakdanje življenje, pa se včasih zdi, da temu ni tako. En refleks, ki se mi je zganil v tem smislu, ko sem razmišljal, kako bi razložil ali pa zakaj je smiselno trditi, da danes nismo v bistvu čist nič na boljšem, kot so bili ljudje v Nietzscheovem času, da nismo čist nič bolj napredovali kot za časa Nietzsche ali pa smo celo nazadovali, je recimo en tak skoraj da pomilovanja vreden dogodek, kot se je zgodil pred parimi dnevi, ko so različni ljudje, ki naj bi bili strokovnjaki in nasploh izobraženi izvedenci za politične zadeve, komentirali delovanje recimo sedanjih oblastnih garnitur. Eden od odzivov, ne, zdaj ozadje vsi poznamo, vse smo v bistvu zasipani s temi informacijami, pa tudi prav je, da smo, ker je pomembno, da vemo, v kakšnem svetu živimo danes. No, in eden od odzivov na vprašanje, kako ocenjujete recimo delo vladajočih v tej državi, je bil tale. Nek gospod je rekel, vem, da so vsi ukrepi, ki jih sprejemajo današnji vladajoči v istem duhu, kot so marsikje druge po svetu. Vemo tudi, da so bili katastrofalni, recimo, ne vem, v bližnjih državah, v Grčiji, recimo še posebej. Vem tudi, da je sedanja politika v bistvu kontinuiteta s prejšnjo, da se nič ni v temelju spremenilo, ampak ne, sedanji izvajalci teh politik imajo vsaj nekoliko več občutka za svoje delo, kot so imeli prejšnje. In to je že nekaj, kar zasluži pohvalo. Skratka, moj refleks in moja skrb ob tem je bila natanko ta, ki sem jo prej poskušal opisati v navezavi z Nietzscheja. Ta neverjetna sprijaznenost s tem, ko vidimo, da nekateri ukrepi ljudi, ki pomembno s svojimi odločitvami vplivajo na življenje vseh nas, pa so mogoče videti nekoliko bolj prijazna
in človek ob tem začuti neko pomiritev. Mislim, da bi moral ravno ob tem, ko se ljudje začnejo obnašati sprijazneno o dramatičnih dogodkih, moral sami vest, ne pomirjeno, pa bi moral postati vznemirjeni, bi moral se vprašati, kaj je svetom narobe. Lahko bi nadaljevali recimo s še nekaterimi drugimi primeri in govorili o recimo figurah nihilizma danes, recimo nekako v smislu, veste, da v svetu, v katerem naraščajo stiske ljudi, ki so najpogosteje povezane z ekonomskimi procesi in z načini, kako se izvaja vsakodnevna politika, narašča tudi število različnih svetovalcev, terapeutov, skratka ljudi, ki poskušajo te ljudi, ki so se znašali v stiski, recimo zato, ker so ostali brez službe, ker so v slabi ekonomski situaciji, nagovoriti nekako v smislu, poskušajte narediti nekaj za svojo osebnost, ne, pomirite se, v sebi najdite neko pozitivno energijo in vse se bo spremenilo na boljše in podobno. To je nihilizem v čistem pomenu te besede, pomanjševanje in poniževanje ljudi. Nič se ne bo spremenilo, tudi če imate še toliko pozitivne energije, če ste še tako pozitivno naravnani, imate še tako jeklene osebnosti, dokler ste del sistema, ki nujno generira nepravičnosti, neenakosti, je zelo velika verjetnost, da se bodo nekateri izmed nas znašli v vlogi deprivilegiranih ljudi, ki so na obrobju. Lahko bi govorili še o nekaterih načinih, kako se v sodobnem svetu razrašča nihilizem. Recimo, eno od upanj v sodobnem svetu, upanj tudi v čisto ničejanskem smislu, tako kot smo prej rekli, ne? Upanj je tisto, kar ponovno zbudi vero človeka, ponovno zbudi možnost, da nekako presežemo status quo, da presežemo to neznosno vrtenje istega in ponavljanje istih stvari, so tudi načini, kako se ljudje konstituirajo kot politična bitja. In danes, v sodobnem času, smo bili priče nekaterim zelo zanimivim dogodkom, lahko jih imenujete vstaje, lahko jih imenujete upor, kakor hočete. Tisto, kar je pa mogoče bilo manj optimistično v tej varianti, je bil pa tist dan potem, ko so se pripadniki različnih družbenih skupin, ki so se še včeraj borili za isto stvar, začeli obtoževati in ugotavljati, kdo je ta prav, kdo je resničen ustajnik in kdo ni čist resničen ustajnik in podobno. Še ena figura nihilizma, ki je takšna, da bi o tem bilo vredno razmišljati. Medsebojno obračunavanje in iskanje pravih in nepravih, razločevanje na naše in vaše, najbrž že zdravi razum pove, da nima kaj dosti zveze s pravo emancipatorno politiko. Naštel sem nekaj figur, nekaj simptomov ali pa dogodkov, ki, ob katerih velja razmišljati o aktualnosti ničevega opažanja v nihilizmu, ampak to ne zato, da bi se pritoževal. Ne? Nisem eden od tistih, ki bo rekel, vidite, ne? Vse bo šlo v franže, se itak nima smisla, ne? Ljudje so, ne vem, pokvarjeni ali pa kaj tak. To ni moja poanta, moj namen je ta. Moj namen je iskati in pa poskušati razmišljati tudi o stvarih, ki niso ravno prijetne. Treba po njih govoriti, ker pomembno vplivajo na naše življenja in so tudi izhodišča naših sedanjih in prihodnih bojev. In Nietzsche je vsekakor v svojem delovanju bojevit. In to bojevitost bi rad razvil, to idejo o Nietzscheju kot bojevniku, kot borcu, kot nekom, ki nam lahko ponudi nekatere pomembne ideje za dogajanje, katerega del smo tudi danes, kolikor nam gre recimo za to, da
poskušamo narediti tudi neko razliko in preiti k neki bolj optimistični misli, ali pa k drugemu pomenu nihilizma, bi rajš rekel, da ne bo stvar zvonila malo preveč, preveč plehko. Drugi pomen nihilizma pri Ničeju, ki je pa že zelo blizu tej zamisli, ki sem jo predlagal kot idejo za naše razmišljanje, idejo komunizma. Nietzsche namreč na katerih mestih samega sebe razglasi za nihilista, ampak ne v tistem pomenu, ko smo prej govorili. Ne v smislu, vsi ostali so izgubili vero v človeka, kaj pa jaz kot posameznik lahko proti drugim, pa se še sam pridružim govorenju, stokanju in podobno. Ne v tem smislu. Nietzsche je nihilist v nekem drugem smislu. Nietzsche je nihilist v smislu, da ne verjame recimo v nekatere idole, ne verja, v nekaj ne verjame, rečemo za začetek rajši takole. In ko govori o odsotnosti verjetja, se vpraša predvsem tole, ali ljudje danes, ko recimo govorijo, da so vedno bolj osvobojeni, emancipirani, da je vedno manj vraževerja, vedno manj ljudi, ki so pripravljeni recimo slediti brezpogojno kakšnemu voditelju ali pa kaj podobnega, ali smo kaj bolj svobodni v tem času? A smo ljudje v resnici že naredili ta prehod, ki bi bil dovolj prepričljiv dokaz, da smo presegali stanje, v katerem se ljudje obnašamo zlasti kot čredne živali. Skratka, smo v resnici danes kaj bolj osvobojeni, ko je recimo religija nima več takega vpliva, kot ga imela recimo v času, ko je živel Descartes ali pa Giordano Bruno ali pa kdo drug, Spinoza recimo. Nihilizem v tem smislu, pravi, ko Nietzsche reče, da nihilist misel s tem, da ne verjame, da obstaja kakšna višja instanca od človeka in v odnosu, do katere ne bi bil človek častilec, malikovalec, v odnosu, do katere ne bi človek opustil svojo svobodo in jo zamenil recimo za brezpogojno podrejenost, recimo sledenje in podobno. Beseda nihilizem je povezana z idejo Nietzscha, nihil, praznina, se pravi, ampak ta nič in ali praznina ni preprosto odsotnost neke biti. Nietzsche se v trenutku, ko začuti, da je potreba nek prelom s časom ali pa z načini razmišljanja, ki so uveljavljeni v njegovem času, in prepričan je tudi, da je takšno razmišljanje edino, ki lahko ponudi kakšen resen odgovor ali pa razmislek na vprašanja tipa, kaj ne storimo, da bomo napredovali, karkoli ne bi že, v kakršnemkoli smislu bi si to že lahko predstavljali. Skratka, Nietzsche iz tega obrata, ki sem ga prej nakazal, preide k nekemu novemu pojmovanju ne samo kulture, ampak tudi bi lahko govorilo obratu k sebi. Ampak ta obrat k sebi pa ni nekaj preprostega. Spet ni nekaj, kar bi lahko opisali s kakšnim preprostim obrazcem v smislu, ne vem, ukvarjate se s sabo, s svojim prostim časom ali pa ne, preživite čas tako, da vam bo fino ali pa kaj podobnega, ne vem, zabavajte se, žurirajte, ampak Nietzsche razume človeka najprej kot v odnosu do natanko do te odsotnosti, do tega Nietzscha, do te praznine, zato govori Nietzsche ravno nasprotno kot recimo kakšni sodobni pop psihologi, ki govorijo o notranjih človekovih, ne vem, lepoti, polnosti ali pa kaj takega. Nietzsche reče najprej to, da je človekova notranjost, v bistvu, ko se človek zazre vase, se sreča s tem ničem, s to praznino, s tem breznom. Ampak v tem ni v bistvu nič destruktivnega. V tem je v bistvu nekaj osvobajajočega. Nič
lahko namreč razumemo tudi kot neko potencialnost. Ko se človek odreče temu pehanju za nekimi imaginarnimi cilji, ki ne bi končno prineslo neko harmonijo, odsotnost vsake, ne vem, kjer ne bi bilo treba več razmišljati ali pa kaj takega, se lahko zgodi nekaj, če bo nič reče preobrazba duha. Nič lahko razumemo skratka kot neko potencialnost ali pa virtualnost. Človek lahko začuti, da lahko obstaja še nekaj v njem. Nekaj, če sem mogoče zdaj še nisem dosegel, pa bi lahko, recimo, če bi zauzel neko posebno držo. Skratka, to ta nič, v odnosu do katerega se niče postavi kot nihilist, kot človek, ki zavrne verjeti recimo v neko pozitivno določljivo instanco recimo krščanskega boga ali pa kakšno drugo obliko božanstva, se postavi v odnos do neskončnega. Nič je v bistvu neskončno in ko nič razglasi smrt boga, ne, se to vsi vemo, to že ne vem, že kakšen grafit gre tudi v tem smislu, ne, Bog je mrtv, rekel Niče, ne, potem je, pa Niče je mrtv, to pa Bog rekel, ne, ironično, ampak Niče se s tem zelo zares ukvarja, ne, in reče, da je s tem v bistvu nastal nek nov problem. Ko je Bog umrl, oziroma ker je Bog mrtv, se je človek znašel v nekem posebnem odnosu do, natanko do neskončnega. Smrt Boga je za Ničeja v bistvu smrt te pozitivno določljive avtoritete in v odnosu do tega spoznanja tudi človek postane nekaj drugega. Se pravi, nekaj, kar lahko šele postane to, kar je. Vse je en podnaslov en od Ničevih knjig je tudi, kako postati to, kar si. Ne zato, da bi dal kakšen preprost na svet, kako postati, ampak zato, ker je v človeku neka možnost, da postane to, kar je. Zdaj, zaenkrat se tukaj se bomo zadržali pri tem, kar smo zdaj povedali še nekako, še nekoliko kasneje. Ničejo formula človeka je znana. Ne? Človek je nekaj, kar je treba presešti. Ne? Ljudje ponavadi, ker smo bitek in težimo, recimo, k ravno k nasprotnemu, zelo pogosto ljudje nočemo tega, kar predlaga Niče. Zelo pogosto človek teži k zaprtosti, k končnosti, k temu, da so stvari določljive, da so odgovori pri roki, da so stvari znane in poznane in se lahko celo boji neskončnega. Ne? Vse poznamo tudi odpore do filozofije, do razmišljanja, ki so stari. Ne? V tem imamo pogosto rajši kakšne zelo poceni preproste odgovore, kjer se ni potrebno s čim predolg časa ukvarjati in podobno. Zakaj ta ideja optimistična? Zato, ker je človek, ki ni več v odnosu, ni več nobene druge instance, ki bi ga v bistvu določala, se zave lahko sebe kot kreativno biti. Se pravi, je možna kreacija. Če ni ničesar, kar določa mojo bit, recimo, potem sem svoboden, da nekaj ustvarim. Ta ideja je osvobojajoča. Je pa tudi nekaj, kar prinaša sabo neko novo odgovornost. Skratka, ni nekaj lahkega, ni nekaj v smislu Boga ni, se pravi, lahko je vse dovoljeno, lahko počnemo karkoli ali pa kaj podobnega. Ali pa v smislu kakšnega tega New Age ateizma, ne, v smislu Bog ne obstaja, enjoy, ne, se pravi, uživite, ne, vse nič drugega ni kot to, kar imate zdaj, ne, se pravi, prepuščate se vsemu, kar se vam zdi, ne, v tem trenutku fino ali pa kaj takega. Za Ničeja je skratka tukaj izvor neke nove naloge, pod katero se znajdemo. Ja, zdaj, rekel sem, da je ta Ničejev nihilizem, ta njegova postavitev človeka v odnosu do neskončnega, njegovo spoznanje, da človek bistveno nekaj drugega, kot recimo vsak dan je zavest, verjame o sebi, da je mnogo bolj kreativen in mnogo bolj svoboden, kot je pripravljen verjeti. Kot smo pripravljeni verjeti. Ne? Ta ideja nas v bistvu postavi v neko novo situacijo, ker če ni nobene više instance, ki bi mi povedala, kako ne živi, ki bi me določala, ki bi mi
določila moje življenjsko pot, to pomeni, da je breme odločitve zdaj na meni. Jaz sam moram nekaj narediti. In to je pogosto mnogo teže od tega, če rečemo, ne vem, drugi ljudje hočejo, da sem tak, ne, drugi ljudje, ali pa, ne vem, Bog je rekel, da moram izpolniti, kaj pa vem, katero nalogo na tem svetu. Od odsotnosti tega ostane neka praznina, obstaja pa tudi neka nova možnost za človeka. Rekel sem, da je s tem povezana tudi ideja komunizma in Nietzsche v bistvu ideje komunizma kot skupnosti enakih, zaenkrat vzamo to minimalno definicijo komunistične skupnosti. To je skupnost enakih, razmišlja skozi štiri temeljne koncepte. In enakost je za Nietzsche mnogo bolj radikalna, kot je recimo zajeta v ideji enakosti pred zakonom ali po biološkem pojmu človeka kot recimo homo sapiens, v smislu, kot danes dokazujejo biologi, ne, da smo ljudje v bistvu biološko gledano med nami ni razlik, ne, v smislu genoma, ne, vsi imamo enak genetski zapis, pa še z drugimi živalskimi, pa ne samo živalskimi vrstami, celo drugimi živimi biti smo si precej podobni, ampak v tem v bistvu ni nobenega pravega emancipatornega potencijala, niti v ideji, da smo ljudje pred zakonom enaki, niti da smo biološko precej podobni. Ne? Razmerja moči zaradi tega niso nič, manj, nič drugačna, kot so sicer. Zato bi predlagal, da si pogledamo nekaj Nietzschevih konceptov, skozi katere lahko to idejo enakosti mislimo na nek mnogo bolj produktiven način. Prvi od teh je ideja neskončnega postajanja oziroma ponavljanja, vračanja istega. Druga ideja je ideja o nadčloveku in človeški naravi, ideja o samopreseganju in možnosti preobrazbe duha. Tretja ideja je pa ideja o smrti Boga, to smo že nakratko komentirali. In četrta ideja je ideja o času zunaj časa, ali pa nekje Nietzsche govori tudi o času neprimernem, ali pa o patosu distance. To so vse Nietzschevi izraze, tisti, ki ste študirali Nietzscheja, vam je to domače. Za začetek se lahko vprašamo, ne, če Nietzsche mislec tega večnega vračanja, tega ponavljanja, rekli smo, ne, da ko izgine ta ideja, da smo ljudje zavezani nekomu, ki določa naše življenjsko pot, se znajdemo v situaciji, ki je mnogo bolj odprta. Ali Nietzsche natanko v tem govori o večnem vračanju, ponavljanju. In kaj je tisto, kar se ponavlja pri Nietzscheju? Eno od možnih razumevanj te ideje je tole, ne? Svet kot sklenjen statičen prostor in vsako gibanje in sprememba sta zgolj navidezna. Nietzsche ne bi bil nekakšen glasnik tega, da se v bistvu nič novega ne more zgoditi, da se dogodki v zgodovini zgolj dolgočasno ponavlja in podobno. Ne? To reklo nič novega pod soncem, ki so ga ljudje pogosto uporabljali kot zelo prikladno sredstvo, s katerim smo ali pa so skušali kompleksnost, zapletenost sveta skrčati na kakšne take bolj preproste različice že videnega. Se pravi, po tej razlagi človek ravno ne bi mogel narediti nič novega, nič tacga, kar ne bi že nekoč obstajali. Ne? In ne mora narediti ničesar, da bi spremenil vračanje in ponavljanje tega, kar se ima zgoditi in kar se je že zgodilo in se dogajalo od nekdaj. Takšna razlaga je včasih tudi dober izgovor, ali pa se vsaj zdi izgovor za to, da smo nedejavni, da smo pasivni, da rečemo vse nič, naše delovanje v bistvu ničesar v temelju ne more spremeniti. V smislu nima pomena, ne, če si prizadevamo za spremembo, stvari se bo itak dogajale same, tako kot so se že od nekdaj. Se pravi, ne, zdi se, da je ta ideja o večnem vračanju lahko zelo reakcionarna, v smislu vsako navidezno revolucionarno gibanje je dejansko zgolj navidezno. Ne? Vse, kar se zdi revolucionarno in novo, se s časom izteče v nekaj normalnega in nekaj, kar v resnici ne prekine nekega običajnega poteka dogodkov. Obstajale ne bi torej stalnice, zaradi katerih je svet in človek predvidljiv, potek njegovega življenja po bistvenih stvari že določen. Ne, to je eden od načinov, kako se ljudje včasih
lotevajo te ideje vračanja, ponavljanja. Ne? Svet kot statičen, predvidljiv, človek kot determiniran, bitek, za katerega je svobodna volja zgolj iluzija in podobno. Ne, potem takšno razmišljanje je sicer tudi zelo pogosto, ko razmišljamo o političnih zadevah. Ne? Ljudje včasih rečejo, da ne, vse bodo vsele nekateri, ki bodo vladali, drugi, ki se bodo morali podrejati, odnosi med ljudmi, nikoli ne bojo temeljili na enakosti, vsele bo težnja k prevladi, dominaciji, vsele bodo nekaterih gospodari, hlapci in podobno in podobno. Ne? Skratka, takšno razumevanje ideje večnega vračanja je lahko hitro, zelo, zelo dolgočasno, neproduktivno. Ampak, po mojem mnenju, to ni ničeva ideja večnega vračanja. Po mojem mnenju, Nietzsche govori o nečem drugem, ko govori o tem, da se v človekovem življenju in svetu nekaj večno ponavlja. Da je to nujno, da je to železna nujna sveta. Nekaj se ponavlja in to je v bistvu skladno z neko logiko sveta. Obstaja namreč razlika med dvema pojmoma. Lahko rečemo, da obstaja razlika med pojmom istega in enakega. Ne, če je tista prva razlaga nekak ta, ki je skladna z neko recimo, zavestjo tega, ko smo na začetku poimenovali zadnji človek, človek, ki ne verjame več, da smo zmožni še za kakšno pomembno dejanje, ampak zgolj še za drobno vsak dan užitke in vsak dan hedonizem, potem je možno reči tudi to, da obstaja pojem istega, ki pomeni razliko do tega prepričanja, da se stvari vedno dogajajo na nek enak način. Skratka, da se v svetu dogajajo stvari po nekem stalnem redu in je človek zgolj nepomembna figura v tem toku. Ko Nietzsche govori o ideji istega, in ponavljanju, vračanju, se v resnici naveže na neko drugo idejo, ki je neko staro filozofsko idejo, ki jo najde pri Heraklitu. Nietzsche govori o ideji postajanja. Svet v resnici ni statičen in ni nekaj, kar bi lahko sklenili. In človek kot del tega sveta ni zgolj bitje, ki ima neko fiksno in določeno identiteto, ampak je v enakem položaju kot ali pa v enaki je njegova struktura človeške narave je enaka kot je tudi struktura sveta. To je ideja postajanja. Če poznate zgodovino filozofije, veste, da je bil Heraklit eden od tistih ljudi, ki so zagovarjali, da človek ne samo, da ne more stopati v isto reko, ko reka ves čas teče, ampak tudi isti človek ne more v bistvu reči, da lahko ponovi to dejanje. Zato, ker je človekova pot zavezana temu neskončnemu, o katerem smo prej govorili. Človek v odnosu do neskončnega je v bistvu nedoločljiv. Se pravi, trajanje, o katerem zdaj govorimo, svet ne poteka na nek linearen način, ampak so dogodki, ki so v bistvu prekinjena, ki prekinjajo to trajanje. Odpirajo nove situacije, začenjajo nova trajanja. Tako kot reče Heraklit v enem od fragmentov. Čas trajanja je otrok, ki se igra s kockami, kraljestvo otroka. Obstaja možnost radikalne, ne zgolj navidezne novosti, to zagovarjate Nietzsche in Heraklit, ker je takšna logika sveta. Se pravi, obstaja možnost dogodka, ki bo prekinil ta tok sveta in ki bo potisnil čas iz tira, kot bi rekel Hamlet, in začel neko novo trajanje. In takšno pojmovanje v bistvu sveta in sprejme in poskuša misliti tudi Nietzsche. Se pravi, za Nietzsche in Heraklita ne drži, da ni nič novega pod soncem, se celo sonce vsak dan novo. Tudi človek je na nek način vsak dan nov, ampak naša zavest je pa narejena na nek drugačen način. In Nietzsche kot nihilist poskuša narediti natanko ta premik od te zavesti, ki verjame, da je svet natanko takšen, kot se zdi, k
razmišljanju o naravi sveta, kjer se stvari postane mnogo bolj zanimive in mnogo bolj nenavadne, kot se sprva zdi. Ne, sej, že intuitivno, ali pa če spremljamo recimo odkritja sodobne znanosti, recimo fizike, vemo, da to, kar vsak dan je zavest ve o svetu in to, kar lahko izvemo o svetu, če recimo razmišljamo o tem, kakšen je svet skozi koncepte, ki jih ponuja sodobna fizika, vidimo, da je tukaj en velik razkorak. Ničeva filozofija je v bistvu način, kako narediti premik iz tega, kar vsak dan je zavest prepoznava kot danost, k samim pogojem sveta, pogojem tega, pogojem, da nekaj je takšno, kakršno se potem vsak dan zavesti zdi, da je. Moram priznati, da je to, kar počnem tukaj, zavezano nečem, kar Nietzsche imenuje, recimo, ne mož, ali pa času neprimerno. Zdaj, zame je to velik izziv in nič hudega, če je to, kar zdaj le počnemo, v bistvu neprimerno. Ne? Na eni strani se dogaja spektakl, na drugi strani so pač ljudje prišli na kavico in najbrž noče biti preveč vznemirjeni s čim. Ampak sej, vloga filozofije nikoli ni bila ta, da poskuša biti na svojem mestu ali pa kaj takega. Ne? Tudi, če bi se kje druge z njo ukvarjali, bi se najbrž srečevali s podobnimi vprašanji. Ne? Sam mogoče imamo malo več, moramo malo več napora vložiti v to, da ostanemo zbrani in da poskušamo idejo artikulirati, kolikor se le da na razumljiv način. Skratka, naša vsakdanja zavest, ne, in ta zadnji človek, ta zadovoljnoš hedonist, je zlasti prepričan, da je jedro njegovega, ali njegovo bistvo natanko v tem, kar nekak narcistično ugotavlja, ali pa si malo narcistično lasti, kot tisto, kar ne bi bilo njegovo najbolj lastno. Ta vsakdanja zavest, Nietzsche to znova in znova poudarja, mnogo bolj konzervativna, kot je človek običajno pripravljen verjeti. To je njegova poanta. To pomeni, da je vsakdanja zavest bistveno manj pripravljena sprejemati novosti in se prepustiti, odpirati učinkom novosti. In zato je ta premik še toliko bolj pomemben. Še toliko bolj je pomemben ta obrat k sebi, o katerem sem prej govoril, ker pomeni tudi nek napor, ki ga mora človek vložiti v to. Ne? Vsi smo v bistvu potopljeni v imaginarijo, v katerih verjamemo ali pa si želimo verjeti, da v resnici nič novega pod soncem, da se stvari bolj ko ne, da so običajno ustaljene, da rutinske. Ne? Zato, ker nam to ponuje tudi neko ugodje, ne? Ker nam to ponuje tudi neko varnost in podobno. In če bi se zgodila preobrazba in Nietzsche je trdi, da se lahko zgodi preobrazba duha, da ta zavest človekova zmožna za to preobrazbo, ta prehod bi morda ugotovili, da smo mnogo bolj svobodni, kot si navadno mislimo in bi pomenili, da je, koliko smo rekli že prej, mnogo naših pritoževanj na tem, če se vse domnevno v vsakdanjem življenju ne moramo narediti, čistijalovih in iz trte izvitih. In vse to, čemer govorim, ima lahko tudi, ali pa bi moralo imeti tudi pomembne posledice za način, kako se organiziramo kot politične bitje. Pogosto tarnamo in se pritožujemo natanko v smislu drugi odloča naše usode. Mi samo ne moramo nič narediti, mi sami smo tisti, ki smo čisto močni. In v bistvu zamenjujemo to, kar je tradicionalno pomenil Bog, za recimo posvetne gospodarje in rečemo, naj drugi odločimo nas, ne, mi smo preveč, ne vem, ne znamo, ne zmoremo in podobno. In v tem nespoznanju, ko Nietzsche odstrani to, ali pa poskuša nas dati zgled, kako narediti ta premik, je že ponovno en zelo močen vzgib za novo emancipatorno politiko. Politiko, ki ne sledi več tem načinu temu načinu razmišljanja, ampak
poskuša vzeti zares idejo o odprtosti, nesklenjenosti in nedoločljivosti, ne sveta, ne samo sveta, ampak tudi človeka in občestv, v katerih smo. Tudi recimo političnih sistemov in načinov, kako smo ljudje del teh sistemov. Kaj se tole večno vrača in ponavlja po Ničeju? Ponavljanje pri Ničeju, kot smo rekli, ni ponavljanje enakega, ker Niče ne verjame v identitete, ki so, ali pa sploh entitete v svetu. Ne? V skladu s Heraklitovim razmišljanjem so entitete zgolj začasna sidrišča v tem toku postajanja. So vozlišča, kjer se lahko začasno človek prepoznava, ampak je ta tok tisti, ki je, katerega del so ta prepoznavanja. Se pravi, se to potovanje, na katerem se znajdemo, v nekem smislu ne more končati, neskončno. Se pravi, ponavljanje pomeni natanko to večno možnost nastajanja česa novega. To, kar se ponavlja, je v bistvu sam ta dogodek kot možnost ali pa kot odprtost nečesa, do nečesa novega. Možnost dogodka ali pa nečesa, kar bo odprlo neko novo situacijo ali pa možnost, neko novo možnost za življenje. Ampak Niče ve, da se ta možnost ne more samo od sebe udejanjati. Lahko sicer razglašamo, obstaja možnost, da se zgodi nekaj novega, ampak ne nekako samo od sebe. Ne? Zato uvede koncept volje do moči. Volja do moči v resnici ni volja do oblasti. Ne? Kdor to misel je slabo bral Niče, je površno bral. Kdor misel, da je volja do moči, volja do tega, da človek, ne vem, postane tiran, ali pa je tako, da žal mi je, da tako rečemo, ampak nima pojma v Ničeju. Ker Niče pove o tem konceptu toliko drugih stvari, da se moramo že zares zaslepiti, recimo tako kot se je njegova sestra, ki je Ničejo spise s pridom uporabila za to, da se je poskušala prikupati velikim vodi, ki mu je bila vdana. Ampak ne, ta sprevid, ta zaslepitev nekakor ni niti produktivna, niti poštena do Niče. Ker, ko namreč Niče govori o volji do moči, govori o zvestobi ali pa moči ustrajanja v te odprtosti situacije, o kateri smo prej govorili. Se pravi, če obstaja možnost, da se človek oklepa in imaginarijo, da ustraja pri enakem, da poskuša ohranjati to rutino in podobno, pa obstaja tudi možnost nekega ustrajanja in poguma za to, da ne hitimo zapirati situacijo, v katerih smo v smislu ne, novosti izvajati, ne nekaj že videnega, ampak, da se pri tem zadržimo, da poskušamo premisliti, kakšne so posledice nekega dogodka, ko se zgodi neka novost, ko se zgodi neka revolucionarna sprememba, ko se zgodi neka prekinitev, kaj bi lahko iz tega sledilo. In to je volja do moči, volja do ustrajanja v tem novem. In tudi poskus prispevati po svojih močeh, da bi se to novo, recimo temu nekaj singularnega, česar ni mogoče nikoli zvesti na nekaj že videnega, ampak kar je novo po svoji naravi ohranilo kot takšno. Nekaj singularnega se pa lahko ponovi samo, če obstaja neko pričevanje za dogodek. Rekli smo že, da se to ne dogaja samo od sebe. Niče ne govori o tem, da je to nekaj avtomatskega, ampak govori o volji, ki potrebuje subjekta. In če obstaja to pričevanje za dogodek, če sem kot priča tega dogodka, te novosti, singularnosti, tisti, ki poskuša delovati tako, da se te sledi ne bodo izgubili v času in da novost ne bo zbledela med poplavom mnenj in stereotipov, to pa človek lahko naredi tako, da tudi sam, svojo bito, svojim načinom življenja poskuša biti na ravni tega dogodka. Zdaj, seveda, govorimo o način, kar zahteva neko spremembo v načinu življenja in kar vodi k tej ideji ali pa celo nujnosti preobrazbe, o kateri govori Niče. Skratka, Niče se zaveda, da je v naravi sveta nekaj, kar se opira statičnosti, zaprtosti, predvidljivosti.
neskončno vračanje, ki je v jedru sveta, je to, je natanko to kaotično postajanje. Svet je v svojem, po svoji naravi nekaj kaotičnega. Ampak natanko zaradi tega postajanja človek kot bitje duha zmožen za preobrazbo. Ampak o čem Nietzsche govori, ko govori o preobrazbi duha in kako je seveda to povezano z idejo, ki smo prej načeli, idejo možnostjo nekega novega tipa občestov, ki bodo temeljila na enakosti. Skratka, naloga nekako ni preprosta. Upam, da vsa stvar ne zveni tako, da nekako s tem poskušamo reči, da obstaja kakšen preprost obrazec, kaj narediti, da bomo lahko na ravni tega, kar predlaga filozof. Mnogo bolj preprosto je namreč ponavljati to, kar domnevno že je. To je precej preprosta naloga. To, o čemer pa zdaj govorimo, pa nekako ni preprosto. In tega se recimo v šolah s pridom nas učijo. Kako ponavljati to, kar domnevno že je. Recimo učitelji nam rečejo, ponavi za mano nekaj, neko dejanje ali pa nek obrazec, neko formulo in to počni toliko časa, da si bo zapomnil. In tukaj je ključno to, da si zapomnite, da znanje temelji na tem in šolska vednost je v bistvu način, kako se svet poskuša razlagati z bolj ali manj preprostimi vzorci in formulami. S tem, kar so drugi že povedali, se moramo mi sam na pamet naučiti in ponoviti za njim in stvari bodo take, kot so se domnevno zdele, da vešče že so. Ampak, smo s tem v resnici kaj pridobili. To je resno vprašanje. Skratka, svet na ta način postaja skladen tisti podobi, ki smo jo malo prej opisovali. Nič novega pod solcem, stvari so predvidljive, se samo ponavlja in mi sami nič ne moramo, da bi se zgodilo zares kaj pomembnega. In ta podoba, ki smo jo opisovali, je ravno nasprotna ničem Heraklitu in pa tudi recimo temu, kar je Freud povedal o zgradbi zavesti, ki zlasti takšne, da se oklepa na katerih iluzij in poskuša narediti vse, da se bodo te ohranile. Vse se z njimi ohranja tudi neki imaginari ali pa neka točno določena predstava o svetu in naše mesto v njem, neka identiteta, ki jo domnevno imamo. In izobraževanje v veliki meri vzgoja in discipliniranje zavesti, ki se nauči opazovati svet in dogodke v njem na nek natanko določen način. Skratka, naloga, pred katero se zdaj znajdemo, ko zamemo zares Nietzscheovo idejo postajanja, se zdi nekaj skoraj da nemogočega, ker je zavezana na nekemu paradoksu. In paradoks je tale. Če ponavljanje, vračanje dogodka kot neke radikalne novosti, se pravi nečesa, kar se nikoli ne bo iztekal v nekaj že videnega, predvidljivega, znanega, kar bi bilo mogoče prevesti nekaj običajnega in o čemer pač ne bi bilo treba več razmišljati, pa je slednja po definiciji tisto, česar ni mogoče ponoviti. Skratka, kako naj potem delujemo, ne da bi izdali to novost, da bomo na ravni te novosti. Kako je torej mogoče delovati tako, da ponovimo tisto, česar ni mogoče ponoviti. Najbrž že veste, da Nietzsche in filozofija sploh ne ponujeta kakšnega preprostega nasveta, kako je to mogoče narediti in to ni naloga filozofije, kot smo že rekli. In v tem so se filozofi vselej razločevali recimo od sofistov, vsaj od Platona naprej. Sofisti so namreč ljudje, ki so recimo za kakšne čedne vsote denarja, ponujali tem instantne rešitve, obrazce, kaj ne, kako ne nekaj naredijo v svojem življenju, da bodo bolj uspešni, samozavestni, da jih bodo drugi hvalili, opazali, kako so izjemni, da bodo skovali dobičke in podobno. In zlahka bi dokazal, da danes takšnih sofistov mrguli, razni svetovalci, strokovnjaki za karmo, motivacijski terapevti, dobre vile in podobno. Še kakšna kozmetičarka bi hotela biti malo psihoterapevtke, ker se nekako že ne spodo, da se človek ne bi vsaj malo spoznal tudi na osebnost, dokak praktičen svet drugim, kako ne bodo samo aktualizirani, kje ne najdejo svoj pravi jasen, kako ne se poglobijo v svojo osebnost.
da bodo bolj harmonično živeli v svetu, ki je sicer poln nasilja in izkoriščanja človeka po človeku. Seveda Nietzsche kot filozof ne govori o tem, o čemer govorijo sofisti. Ampak to nas seveda ne odvezuje naloge, da bi mislili, mišljenje. Kot je v branju Nietzsche pripomnil Deleuze, je filozofija po svoji naravi afirmativna, se pravi, se upira zlasti resentimentu, cinizmu, ni na strani tistih, ki poskušajo pokazati, kako je vse brezupno, ampak je misel, če uporabim Nietzscheovo definicijo, življenje potrjujoča. Ampak pravi Nietzsche, treba pofilozofirati s kladivom. Kaj to pomeni? Za nas, ki nas danes zanima ta ideja skupnosti, tega skupnega, ideja komunizma, je to en od ključnih mest. Filozofiranje namreč nikako ne bi smelo poskušati biti nekaj všečnega, prijaznega, včasih mora pa tudi kaj razbiti. Recimo, tako kot je Nietzsche razbijal velike idole, da bi se lahko ustvarjal kaj novega, da bi lahko nastal prostor za novost. Ker torej ne obstaja sam predpisan način življenja, kako živeti, moramo sami izumiti način življenja, ki bo pa na ravni samega življenja. Če z življenjem razumemo tudi ali pa zlasti silo, neko kreativno silo, ali pa to nujnost tega vračanja, o katerem smo prej govorili. Se pravi, ni res, da je vsak način življenja že povsem enak vsakemu drugemu. In ko Nietzsche razglasi smrt Boga, se zaveda tudi tega problema. Recimo, v svetu tradicije, kjer so obstajala tradicionalna verjetja, je veljalo, da obstaja en pravilen in, ali pa je napačen način življenja. Recimo, prva je definirala pobožnost, čaščenje Boga in podrejenost Božjim naukom. Drugega, recimo napačen način, so ljudje prepoznavali v grešnosti, herezijah, odmikih od ene prave poti in podobno. Stvari so bile torej precej preproste. Ne? Jasno je bilo, kaj ne človek naredi in pa kaj sledi recimo nekemu dejanju. Smrtjo Boga je pa vse skupaj precej zapleteno. Naenkrat se zdi, da je vse mogoče, da ni nobenih pravil, in da je mogoče na nek poljuben način preživeti življenje, ne da bi imeli to nadaljne posledice. Na koncu, nekako smislu, na koncu itak vsi umremo, se pravi, ni nič narobe, če živimo na tem svetu, kolikor se nam zdi, kolikor nam ustreza in podobno. Takšen je prvi moment tega zavedanja o smrti Boga. Ideja je lahko najprej osvobajajoča. Recimo, ni nam treba živeti v nenehnem strahu, na muke, ki nam grozijo po smrti, če naredimo kaj takšnega, kar v bistvu z uporabo neke zdrave pameti, neke čist človeškega. In čemu ne bi bilo mogoče oporekati, če ne bi bili obremenjeni z nekaterimi predsodki, ki smo jih dobili z vzgojo, socializacijo in podobno. Skratka, osvoboditev v tem pomeni zmožnost zaživeti na novo, neobremenjeno, brez slabe vesti. Ampak ideja o smrti Boga človeku prinaša tudi neko novo nalogo, pred katero se znajde človek za časa življenja. In natanko na tem mestu govorili smo, da se ta novi položaj, v katerem se znajde človek, da je tudi precej težaven in preprost. In na tem mestu Nietzsche razmišlja o problemu krivde in slabe vesti. Skratka, rekli smo, da obstajajo boljši in slabši načini življenja in pojma dobrega in slabega dobita pri Nietzscheovi filozofiji nek nov pomen. Dobro je vse tisto, kar je življenje potrjujoče, ustvarjalno, prekipovajoče, intenzivno, radostno, bogato z izkustvi. Vse tisto, zaradi česar lahko rečemo, da ima nekdo voljo do življenja in da živi polno življenje. To je Nietzscheova definicija dobrega. Slabo pa je tisto, kar življenje krni, kar onemogoča ustvarjalnost in kar človekovo eksistenco zaklepa okrog nemoči in podrejenosti.
to pa ničeva definicija slabega. Naveličenost nad življenjem, recimo, stud do tega, kar je jedro človeškega. To sta zaničja simptoma propadanja oziroma nazadovanja. To se spet dotikamo pesimističnega dela ničeve filozofije, ampak to samo zato, da bi pokazal, kako je od tega neločljiva ta možnost novega, o kateri Nietzsche govori vaš čas praktično. Zadnji človek oziroma človek resentimenta je tisti, ki je hkrati megaloman, hkrati pa ne zamudi priložnosti, da bi poskušal dopovedati drugim in sebi, kako je na delu neka zarota, recimo, zaradi katere mu je onemogočeno, da bi sam živel dobro življenje. Vselej bo iskal krivce za svoje slabo počutje, včasih jih bo najdel pri sebi, tako da si bo kar sam naprtil občutke krivde in slabe vesti. Potem bo postal bodi si svetnik, bodi si nesrečen hedonist, drugič pa bo te vzroke iskal pri drugih. Morda bo lahko postal celo vpliven politik ali pa asketski svečenik. Recimo, ne, človek, ki vsele išče razloge, da lahko obtožuje, ki deluje samo takrat, ko ima nasprotnika, ki posod išče paranoje in zarote in vsi mu hoče nekaj slabega in iz tega recimo naredi lahko danes cel kakšen političen program in postane voditelj kakšne politične stranke. Vsaka podobnost z aktualnostjo seveda ni naključna. Take politike resentimenta namreč danes obstajajo in celo včasih vodijo kakšno vlado, tudi v tej državi. In ena od tistih stvari, ki so za Nietzscheja ključni vir skrbi in ki življenje najbolj okrnijo in ga naredijo slabšega, kot bi lahko bilo, in tako slabo vest in občutki krivde, ki iz tega izhajajo. Človek, ki ima slabo vest in ki živi obremenjen z občutki krivde, definitivno živi slabše, kot bi lahko živel brez tega. In Nietzsche slabe, pojav slabe vesti prepoznava kot izvirajoče iz nekega odnosa, ki ga opiše z razmerjem med upnikom in dolžnikom. Ta pa je v temelju oblastni odnos. Tisti, ki ste brali genealogijo morale in saj za nekatere med nami vem, da so jo brali to zelo podrobno, vejo, da je, da oblast najbolj deluje takrat in to niče uvid, ko obstaja zavest o dolgu, ki ga ni mogoče poplačati. Slaba vest in občutki krivde so v bistvu stranski proizvod oblastnih odnosov. Zaradi tega za Nietzscheja kot misleca ali pa kritika kulture in misleca možnosti prihoda novega tipa človeka, glavni problem ni religija, ni krščanstvo. Krščanstvo je zgolj eden od problemov, s katerim se Nietzsche sooča. Niti ni njegov glavni sovražnik, kot se mogoče komu zdi. Krščanstvo kot religija, ki spodbuja in potencira občutke krivde in slabo vest, je za Nietzscheja zgolj del problema. Vse vemo, kaj Nietzsche učita krščanstvu, da je ideja zvirnega greha, neskončnega dolga do Boga, ki se žrtvuje za nas, se žrtvoval za nas vse naše grehe, da s tem odrešil, ampak Nietzsche pravi, s tem da se tudi naredil za večne dolžnike na zavezal. Se pravi, krščanstvo je uspelo ta problem prenesti na neko duhovno raven, ampak pri tem ni izvirno. Zavest o dolgu in občutki krivde namreč niso nujno preseženi, ko se človek znebi krščanstva. Tudi če izstopite iz krščanstva, pravi Nietzsche, tudi če niste verni, še niste nič ne boljšen, ker je ta zavest ima mnogo več razsežnosti, kot se najprej zdi. Se pravi, teizem kot zanikanje krščanskega Boga in s tem samega nauka še ni nujno tudi osvobajajoč. Zato Nietzsche ni preprosto teist, ki zanika Boga, ampak je radikalni ateist v tem, da poskuša razgraditi same pogoje za nastanek tega razmerja, ki ga prepoznava tudi kot bistvenega za krščanstvo. Ampak reč moramo pa tudi tole. Nietzsche je glavni sovražnik, so v bistvu tisti tipi eksistence, načina življenja in oblike družbenih sistemov, v katerih se odvijajo vsakdanje življenje ljudi, ki krnijo življenje oziroma zapirajo življenje ljudi z odnosi podrejenosti in dominacije. S
se pravi, ki spreminjajo ljudi bodi si v sužnje, bodi si v tirane. Izličajo perspektive med sužnjem in tiranom, seveda ni bistvene razlike. Volja do dominacije ali oblastiželjnost pač ni atribut svobodnega človeka in ne vodi k višjemu tipu eksistence. Ne bi bilo čist nesmiselno govoriti tudi o Nietzscheju kot mislecu ideje anarhizma, ampak mogoče o tem kdaj drugič. Se pravi, Nietzsche se je povsem zavedel, da slaba vest nima zgolj religioznega porekla, da pa ima religija, še zlasti krščanstvo, najboljše pogoje za uspevanje tam, kjer sta slaba vest in resentiment najbolj utrjena. In zdaj, da aktualiziramo, kot se reče, in včasih je to tak didaktičen pripomoček v šolah, problem za nas, ki se ukvarjamo z Nietzscheovo zapuščino, je zdaj tale. Če živimo znotraj družbenega in ekonomskega sistema, ki temelji na odnosih med upnikom in dolžnikom, in kapitalizem je natanko tak sistem, za katerega je ta odnos bistven, finančne institucije, ki so temelj delovanja trgov, so v bistvu gigantski stroj za posojanje kapitala in spreminjanje ljudi, ljudstv, narodov, posameznikov in posameznic v dolžnike. Sodobne države je v bistvu brez zadolževanja sploh ne more delovati. Vse veste, se mora sposoditi denar in podobno. Državljani smo v bistvu del te zgodbe in vsak dan nam dajo ponovno vedeti, kako velik ne bi bil naš dol. V bistvu je to način, kako nas poskušajo držati v podrejenosti. Bolj večja kot ta zavest v krivdi, bolj ko imamo občutek, da smo nekomu neki dolžni, bolj nas drži, bolj smo v bistvu v krču. In natanko v tem smislu smo kot psihološka bita, kolikor smo del teh sistemov, ki potencirajo ta dolg, ki temeljijo na tem dolgu, tudi potopljeni oblastne odnose, ki se pogosto sploh ne zavedamo kot takih, se danes imajo prijazen obraz in se sploh všečni za pogled. Se pravi, če mislimo, da živimo v postideološkem svetu ali pa kaj podobnega, se pravi svetu, ki nima več, ne vem, razmeri dominacije, ki so odnosi bolj kot nesproščeni ali pa kaj podobnega, se pač motimo, dokler obstaja ta odnos in vsak dan se lahko prepričamo, da smo del te zgodbe, je možnost za točno tako razmišljanje precej trha. Se pravi, neutemeljen, da ideja, da danes ni oblastnih odnosov, če ampak je takega. Marx, ki je bil Nietzscheov sodobnik, je v bistvu v svojih analizah pokazal presežnost teh odnosov. Bolj, ko smo znotraj kapitalizma interpelirani, nagovorjeni v potrošnike, bolj, ko je ta interpelacija uspešna, ko je naša zavest povsem potopljena v te ideološke nagovore, kar se paradoksno dogaja tudi takrat, ko smo prepričani, da imamo cinično distanco. Ko rečemo, sej vem, da nek izdelek X ni to, za kar ga prodaje, predstavljajo, ampak kupo ga bom vse kratko fajn. Ali pa sej vem, da ta ali oni človek, ki se ponuja kot dober voditelj, laže in manipulira, ampak volu ga bom vse. To je v bistvu ta cinična distanca, ki nas še bolj potopi v sodobne ideološke nagovore. In bolj ko to deluje, bolj smo ljudje atomizirani, bolj smo samo še atomi, bolj smo tako kot te Nietzscheovi zadnji ljudje, ki vsak teži k svojim lastnim koristim in smo v resnici povsem odtojeni od sebe in od drugih. In ti atomizirani ljudje, potrošniki, mi, vsi, ki smo v tom nagovorjeni, smo tudi spodbujeni k verjetju, da vse je narejeno natanko za nas. Da vsega je mogoče imeti instrumentalen odnos in vse ne bi bilo na prodaj. In ta instrumentalnost razkraja medsebojne odnose, jih onemogoča in to je še eno od odličnih bojišč za slabo vest. Obenem pa na ljudi potrošnike deluje še nadjazovski pritisk, ki je ta sadistična instanca, ki terja, ki nalaga uživanje, kot je pokazal še Nietzscheov sodobnik in to je Freud. Bolj, ko mu človek sledi, bolj ima občutek, da temu imperativu ne more več zadostiti. Bolj, ko poskuša biti in,
večja je ta zahteva, večji so občutki neadekvatnosti, nezadostnosti in spodletelosti. Problem je torej celoti v temle. Iznajti nove načine življenja, življenje, ki bodo za življenje, ko bo človek sposoben zaživeti brez slabe vesti in občutkov krivde. Se pravi, problem danes je, kako zavrniti to ideologijo, kako zavrniti to interpelacijo, ki nas poskuša spremeniti v neskončne dolžnike in hlapce, pa sredstva za kopičanje še več kapitala in še več enakega. Se pravi, izziv ali pa problem je, kako iznajti načine življenja, ko medsebojni odnosi ne bodo več posredovani z razmeri dominacije in izkoriščanja človeka po človeku, temveč bodo temeljili na srečevanjih med suverenimi posamezniki in posameznicami. To je nič na človek. Seveda, nekdo bo rekel, aha, zdaj smo pa prišli iz... Zdaj smo pa prišli v bistvu k utopiji, razmišljam o tem, kar nikoli ne bo možno, kar se itak že izkazalo, da se ne more zgoditi in podobno. Se nič reče, nad človek je v bistvu obljuba. Nad človek je obljuba, je obljuba človeka, je človek, ki lahko, ali pa je neka možnost človeka, ali pa možnost človeškega. In ničel nad človek je v bistvu tip eksistence onkraj te zaveste o dolgu in slabi vesti. Ničel nad človek je v bistvu vsak človek, ki je zmožen živeti brez slabe vesti, brez občutkov krivde. In mogoče danes ta naloga pomembnejša kot kdajkoli, znajti nove tipe subjektivnosti ali pa nove tipe načinov skupnega bivanja, ki bodo takšne. Danes je ta naloga, kot sem rekel, pomembna tanko zato, ker so naše življenja vsak dan pod udarom tistih, ki nas poskušajo spreminjati v zadržene, podrejene, nemočne ljudi, o čigar usodi naj bi vse odločili drugi. In mi se lahko zgolj prilagajamo in če se ne bomo prilagodili, bo pa drugi prišli, ne vem, recimo, kaj pa je trojka ali pa kdo, kaj ta zna. Ne? In natanko v tem smislu, idej nad človeka, kot možnosti novih načinov za življenje, je človek enak človeku. In je neka možnost medsebojnih odnosov, ki jo misli niče, ki ne bodo podrejeni razmerjem izkoriščanja. In nad človek ni eden človek, ni vodja, ni tako, kot so pogosto razumeli, če ne vem, Hitler je nad človek ali pa kaj takega. Pač taki tipi ljudi niso imeli preprosto nobene veze z ničevo filozofijo. Ne z njegovim pojmom na človeka. Je tip eksistence, ki ga je mogoče ustvarjati, mogoče pa tudi živeti v skladu z njim. To je ničeva hipoteza in ne bi bilo napak, če bi imenoval komunistična, ker ta možnost je za vsakogar in brez izjeme. Se pravi, če zdaj problem slabe vesti v zavesti dolgu nadaljujemo z idejo komunizma kot zamisle o prihodni družbi egalitarnosti, potem lahko rečemo, da je komunistična hipoteza tista, ki zatrjuje možnost obstoja skupnosti, ki ne bo temeljila na odnosih dominacije in je torej ne bo poganjal resentiment in slaba vest, ampak solidarnost in volja do življenja kot neskončne kreativne sile. Zato ideja komunizma, in tukaj bi rad povdaril, da govorim o ideji komunizma, ne govorim o komunizmu kot komunističnem režimu ali pa državni ureditvi ali pa totalitarizmu 20. stoletja. Čeprav s tem nočem reči, da o tem ni treba razmišljati, moramo še kako pozorno razmišljati, kaj se je dogajalo v 20. stoletju in zakaj so še stvari tako pot, kot so šle. Tudi pod gesli, kot so enakost, bratstvo, enake priložnosti in podobno. Rad bi se le izognil zapletenju kakšne dolgočasne neproduktivne zgodbe o levih in desnih, o naših in vaših, ki hitro vzniknajo na plano, ko nekdo reče besedo komunizem. Ideja komunizma nima nič skupnega niti s kakšnim levim fašizmom, izraz, ki je sicer nek idiotski umotvor, ki je bil skonstruiran v času v namenu političnega obračunavanja in širjenja sovražnosti do nasprotnikov boja za oblast. Smiselno pa reči tudi tole, ničevo filozofijo
pogosto povezujejo s fašizmom. Ampak ni bil prav Nietzsche eden od ključnih kritikov fašističnega gospodstva in kolikor nam gre za projekt emancipacije, bi morali biti pozorni tudi na tole. Se pravi, ko govori o politiki resentimenta in maščevalnosti, ki to prežema, je natanko opisano prav dogajanje, ki je sledilo stoletju, na pragu katerega je Nietzsche umrl. Resentiment je bil pač tisto, kar je poganil nacizem, vse veste, ne brez Juda in brez nekoga v odnosu, do katerega se je lahko dogajalo to, kar se je, pač nacistična politika ne bi mogla biti, ne bi mogla delovati tako, kot je delovala. Treba je bilo vzbuditi v ljudeh ta resentiment, to maščevalno, zamero in podobno, sovraštvo. Na žalost pa ni mogoče reči, da je tip politike, ki ga je filozof prepoznal v svojem času, da on že izumrl in ga je tudi napovedoval za čas bližnje prihodnosti. Družbi, kjer sta tekmovalnost in uporabljanje ljudi kot sredstvo za dosego večje ekonomske učinkovitosti, to je naraščanje in koncentracije dobičkov rokov zasebnikov, normalno stanje stvari, je politično življenje pogosto zgolj in samo arena za medsebojno obračunavanje, kjer so dovoljena vsa sredstva. Politiki, ki med sabo tekmujejo za oblast in jih vodi volja do dominacije, ne bodo pomišljali glede izbere sredstev. Drugega bodo očrnili, metalno bodo polena pod noge in poskušali pokazati, kako so sami boljši. In v tem smislu porabljajo natanko tis obrazec, ki ga niče prepoznava za moralo sužnjo, vse veste, ne. Drugi je slab, torej sem jaz dober, to je razmišljanje sužnja. Ne. In pogosto to smo temu pričali v bojih za dominacije. Nietzscheva velika politika, o kateri govori, meri na nekaj drugega. Govori o nekem prelomu in možnosti za skupno delovanje, ki bo v interesu tega, čemu bi lahko rekli skupno dobro. Se pravi, ni nujno, da se ljudje udejstvujejo v zadevah skupnosti, zato ker bi radi vladali drugim. Ampak zato, ker prepoznavajo v možnosti srečevanj tudi možnost za ustvarjanje tega, če mora nič reči, višji tip človeka. Se pravi, Nietzscheva velika politika je način razmišljanja o možnosti nekega preloma s tem, kako stvari običajno potekajo v političnem življenju, tega boja za dominacijo in podobno. In ta prelom obeta svojim konceptom času neprimernega, ki pa drugo ime za dogodek oziroma singularno, kot smo prej to poimenovali, ali pa življenje v skladu z neko idejo ali pa po ideji. Ko torej razmišljamo o ideji komunizma, to razmišljanje izhaja neke preproste ugotovitve, ki je zdaj tale. Ljudje za svoje preživetje potrebujemo drug drugega. Obstaja neka temeljna enakost, ki je o tem, da smo govoreča in misleča bitja. Nietzsche bi temu rekel, vsak človek je možnost postati, ustvariti nekaj novega. Vsak človek lahko postane to, kar je v njegovi naravi. In v jedru človeka, pravi Nietzsche, je volja do moči kot volja do tega neskončnega ustvarjanja. Idejo komunizma pa berem usporedno z Nietzschejem tudi zaradi tega, kar v sodobni filozofiji, recimo, tako prepričljivo artikulira francoski filozof Jacques Rancière, ko govori o ideji komunizma v povezavi s tremi elementi in pravi, da so v ideji komunizma podarene zlasti tri stvari. Načelo enosti in enakosti inteligenc. To je tudi pri Nietzscheju eden ključnih vzvodov. Obstaja človek kot možnost in obstaja možnost preobrazbe duha. Vsak človek lahko postane pa je zmožen za to odprtost, o kateri govori. Drugi moment, ideja komunizma je afirmativni vidik procesa postajanja skupnosti ali kolektiva, skratka, potrjujoč odnos do ideje, da je skupnost, vse le skupnost v postajanju, da smo v bistvu
da se oblastni odnosi vselej prizadevajo maskirati to temeljno dejstvo, da odnosi med ljudmi nikoli niso do konca določeni, da so razmerja dominacije vselej zgolj začasne in podobno. In tretji vidik ideje komunizma je zmožnost samo preseganja v tem procesu, neomejenost oziroma odsodnost pozitivne določitve, katere vsebine je tudi moč ustvarjene prihodnosti, ki si jih še ni mogoče čisto jasno predstavljati. Ta zmožnost samo preseganja ali pa možnost ustvariti nekaj novega je tudi možnost, ki jo Nietzsche razume kot bistveno človeško zmožnost. Se pravi, človek je bistveno nekaj, kar je treba preseči. Se pravi, v času neprimerno razmišljanje, če zdaj naredim eno tako sintezo obojega, obeh vidikov, razmišljanje v času, ki bo morda prišel, o svetu, kakršnega bi bilo vredno stvariti in o odnosih med ljudmi, za kakršnimi se je vredno prizadevati. To je ideja nad človeka kot obljube novega tipa človeka. Se pravi, ko se ukvarjamo z vprašanjem, kako delovati dan znotraj skupnosti kot skupnost, bi se za konec še enkrat navezil na Nietzscheja in podal drugi oziroma tretji citat danes, ker je Nietzsche zapisal kot filozof in filolog v svojem delu času neprimerne razmišljanja in pravi, gotovo potrebujemo zgodovino, toda potrebujemo jo drugače, kot pa jo potrebuje razvajeni pohajkovalec v vrtu vedenja. Če tudi na ta pohajkovalec vzvišeno gleda na naše trpke, neprijazne potrebe in stiske. To pomeni, da jo potrebujemo za življenje in za dejanje, ne za udoben odmik od življenja in od dejanja ali celo za olepševanje sebičnega življenja in strahopetnega in slabega dejanja. Zgodovini hočemo služiti samo toliko, kolikor zgodovina služi življenju. Vplit moje razbremenitve tudi ne sme biti zamolčano, da sem izkustva, ki so mi sprožila tiste mučne občutke, večinoma vzel iz sebe samega in samo za primerjavo od drugih in da prihajam preko sebe, kot otroka zdajšnjega časa do času tako neprimernih razmišljanj, do času tako neprimernih izkustev samo toliko, kolikor sem gojenec starejših časov, zlasti grškega. Toliko pa si gotovo že smem priznati celo zaradi poklica kot klasičen filolog. Saj ne bi vedel, kakšen smisel naj bi v našem času imela klasična filologija, lahko bi dodal tudi filozofija, če ne tega, da v njem deluje na času neprimeren način. To pomeni proti času in s tem na čas in upajmo v prid prihajajočega časa. Za zaključek še tale ideja potrebujemo torej času neprimerne ideje, saj so te tudi utopije v času ali prostori, v katerih je mogoče medsebojne odnose vstopiti na nek nov način, z več zaupanja in odprtosti kot volje do ustvarjanja novih oblik skupnosti. In to je ravno tisto, kar prepoznavam v jedru ideje, ki smo jim poimenovali ideje komunizma. To je vse. Hvala lepa za vašo pozornost.